Okay, that's freaking amazing. Cărbite, să spunem cule Caesar limani, curați cu deseit să ne adăm itate și cu en euro preensie să spunem abia că pus mă pe drobnosti să zăcetăc pe măcar na mai pomim nici curat umivane să nu cum ogledate ga de la videa na lasnă odgovornost. Invisalign, să te gândești că sunt cea mai la aparat și puteți să ne dai la dol, să te imi bilăjičko od zadi, se pravă za zubmi, da ohrani obliko, pe ce zrovnano. Pazi, zdaj to, cât bă prešprintala. No, ei, dom prišli spet. Bom se zdaj prosim počesala, da ne bom njih tako videla. Kada sem se nikar zbudila, ker sem se res. Zdaj pa, kot pira mi paketka. Sedaj pa, trenutek resnice. Zvezek za mato umaknemo. Za zdaj. Tole je unboxing zobne ščetke. True Life Sony Brush Compact Duo. Zdaj sem imela ful problema z zubmi, že imam ful slabo genetiko. Sem si vedno zelo redno umivala svoje zobe in enostavno ful dostkrat se si mi je nekako unela oziroma zaglomila dlesom in je zobna higiena res ena izmed tako pomembnejših stvari v moji jutranji rutini, tega kar začnimo. Also, ne me spraševati, kaj sem jaz delala s tem. Vidite tu belo? Včer je bil komar na steni, a ne, in sem pač vzela prvo stvar, ki sem imela pri sebi. In sem, jaz sem tako, probala vjeti, v glavnem, ratom je. Zdaj jaz to odprem. Obožujem, kadar se paket lepo odpre, da ne rabim poštarje. Oh my lordy, a lord. Tak generamo več. Sony Brush Compact Duo. Zakaj se imenuje Compact Duo? Zaradi tega, ker sta noter dve ščetki. In do tega tudi pridemo. Dobro, da vam jaz dost ostre nohte, da lahko jaz kar samo odprem tole brez nošča. Prednosti žensk. Vam pišejo tudi lastnosti tele ščetke. Sedaj pa vidite, kaj se tudi je noter. Zdaj pa odprimo tole. Ok, navodila, tega ne rabimo. V vsakem paketu prijeta dve polnini postaji in pa seveda dve ščetki. Da imate, ne vem, lahko imate eno doma, eno pa za napotovanje. Čakaj, da jaz pogledam, da ga se to odpre. Evo, takole se odpre. Ok. Koliko je ruškana, obožena. In pa imate tudi štiri različne stopnje pri teh solnih ščetkah. Je pa ena zelo zanimiva značilnost teh glav, da, ker se glava obrabi, prav na začetku je modra barva in na koncu postane tale delček bel. To pomeni, da so se ščetine izrabile oziroma, da je potrebno nakup novih. Sprav clean, sensitive, masaž pa whiten. In pa prije še tale takole, da vam kdo ne šari pol po ščetki, a ne? Okay, that's freaking amazing. Jaz bom moja izbrala Sensitive. Sensitive je za občutljive dlesni pa zobe. Vzadaj, ker imam jaz zelo občutljive dlesni. Tako vzadaj sem bila prvi v zemnici in rekla, da se mi odmika dlesen. Kar je že to znak, da mogoče preveč pritiskate na samo dlesen in da si pač morate bolj senzitivno umivati zobe. Tako da bolj previdno pa srečem lahko bo. Tako da ta načetka mi bo definitivno pomagala. Kako mi je všeč, da je taka stabilna, ker pač prejšnjo zobno ščetko, ki sem imela, sem tako sem jo postavila in se prevrnila. Like, come on! Doseže do 70 000 premikov glave.
na minuto. That's crazy! Tama, isto 4 stopnje. To bom probala un ASMR postela. V bistvu, jaz tudi prvič slišim za to znamko, ta True Life, in je v bistvu taka znamka, ki je vedno bolj prodorna in res ful pohvalja tole zobne ščetke, tako da definitivno priporočam. Kako estetično, preseže, gledaj to, črno-bela, črno-bela. Ajde. Prav še 4 različne stavke glav. Različne glave za različne načine. Zdaj piše gor sensitive. In pa, kar se razlikuje po ščetinah, ima različne barve in pa tudi različno trdoto. Seveda za sensitive je ščetka bolj mehka. Evo, tika, če se interesirana na to ščetko. Vedno! Vedno, če se obsedala s to ščetko. Imam jaz zdaj 2 ščetke, zato ker sem jaz v dijaške nome in potem sem za vikende doma in imam eno kev vzela in eno bom omegla tle. Win. Pa k zajtrke, čeprav spod nisem lačna, zato ker sem včeraj tako pojela. Perfect. It's time for kosmiči and yogurt. Damn, to mi je šlo pa skoraj. Sem s kokosom, bananico in pa malinin jogurt. Bon apetito! Čekam cajti, ki sem ti rekla, ne hodi na mizo. Pedi dom! Pa če ura je tako že 11:30, ampak ker je vikend, smo super happy, ker smo lahko cel dan v taki oversized majici in rešujemo matematične primere. Until the next time. I love you, Tika fam. Go, Tika! Se vidimo v naslednjem vlogiču, ne pozabi se subscribe, like in share videa. I love you muchísimo.